Živjo, sem Matej Glivar in danes bom govoril o prezrtih žrtvah sveta in o najstarejši in najmočnejši zasvojenosti na svetu, o mesu. Ker bom izzival vaš vrednostni sistem, bodo nekateri deli tega posnetka mogoče nekoliko zahtevni, ampak ne začnem s kratkim pojasnilom. Jaz nisem tukaj, da bi bil vaš sovražnik. Stališča, ki bom tukaj predstavil, niso nujno v skladu z vašimi stališči, z stališči okolice, vaše družine ali prijateljev. Nočem nasprotovati vašim verskim prepričanjem, ampak nobena vera ne zapoveduje, da moramo jesti meso. Lahko pa izpostavim dve zapovedi, in sicer prva je, da ne delaj drugim tistega, kar ne želiš, da drugi delajo tebi, in tudi živali so tisti drugi. In drugo pravilo je, ne ubijaj. Ti dve besedi sta najpomembnejši in hkrati najbolj ignorirani besedi v naukih vseh religij. Namreč tem zapovedim ne sledi opomba, ne velja za tiste, ki hodijo po štirih nogah, ki imajo krzno, perje, kljune, rogove. Ničesar nimam proti vašim prijateljem ali političnim prepričanjem, ničesar nimam proti oddajam, ki jih radi gledate na televiziji, ali proti muziki, ki jo radi poslušate, pa tudi, če je to Freddie Miller ali Damian Murko, pardon obema. Zdaj imam pa za vas nekaj retoričnih vprašanj. A je suženstvo, torej lastnik, žrtev, dobiček, dominanca, omejeno le na človeško raso? A so črnci, židje, ženske in otroci edine žrtve tega grozodejstva? A niso krave zasužnjene? Kaj pa pujsi, ribe, piščanci, ovce? Če niso oni zasužnjeni, kaj so potem? A so svobodni? Kaj pa klavnica? Hiša klanja? A res mislite, da obstaja humano klanje? In če da, kako potem definirate humano? Poleg psihične, telesne zlorabe, poleg mučenja, raztelešenja in navsezadnje umora, kaj še mislite, da živali doživijo v klavnici? A mislite, da jih trepljajo po litkah pa božajo po trebuščku? In če res mislite, da obstaja humano klanje, me zanima, kaj mislite, če obstaja potem humano posilstvo, humana zloraba otrok, humano suženstvo, human holokaust? In ko smo že pri tem, kakšna pa je vaša definicija holokausta? A je to masakr človeških biti? A je to masakr nedolžnih biti? Jaz sem mislil, da je to masakr nedolžnih biti. Kar nas pripelje do holokausta vseh holokaustov. V Sloveniji vsako leto brez milosti umorimo 39 milijonov kopenskih živali in 126 ton morskih živali. Pa ne za voljo zdravja, za voljo preživetja ali za voljo samoobrambe. Ljudje jejo meso, sir, mleko in jajca iz štirih razlogov. Navada, tradicija, prikladnost in pa okus. In rad bi definiral besedo, ki jo nekateri še ne poznate ali pa v njej ne veste prav veliko, in to je beseda vegan. Vegani prav tako kot vegetarijanci ne jejo nobenega mesa kopenske ali morske živali, z razliko od vegetarijancev pa vegani ne jejo niti jajc, mleka, sira ali medu in praktično nobenih živalskih izdelkov. Prav tako ne nosimo živalskih kož, krzna, volne, usnja, svile ali puha. In ne vam povem, da nisem bil vzgojen kot vegan. Približno 32 let sem jedel meso, mleko, jajca, sir in med. Nosil sem usnjene čevlje, puhovke, usnjene jakne, tako kot vsi ostali. In ni potrebno posebej poudarjati, da razumem vaš način življenja, saj sem tudi sam zelo dolgo tako živel. Moj cilj je preprost. Vse, kar želim, je ponovno povezati ljudi z živalmi. Prebuditi nekaj občutkov, sočutja, nekaj logike, ki jo naša družba namenoma zatira in zavira. Ponovno povezati je popravim zato, ker je bil vsak izmed vas nekoč velik zagovornik živali. To je bilo takrat, ko smo bili še otroci. Ko smo bili še otroci, so nas živali res očarale. Spravljale so nas v smeh, v hihitanje in res smo se veselili vsakega druženja z njimi. Takrat bi tudi mi naredili vse, kar je bilo v naši moči, da bi bile te živali srečne. Da bi jih obvarovali pred trpljenjem, ali pa vsaj opazili in priznali trpljenje, katerega so bile deležne. Mislim, če je nekdo živali grdo ravnal v naši prisotnosti, ko smo bili otroci, smo kričali in jokali, ker smo točno vedeli, kaj je prav in kaj je narobe v odnosu do živali. Dokler nam je nekdo rekel ali pa privzgojil drugače. Lahko mi verjamete, da so nam drugi rekli, da se naj ne oziramo na njihovo trpljenje, da se norčujemo in iščemo izgovore za njihovo bolečino in bedo. Rad bi, da se osredotočite na to danes, jutri in v prihodnje. Kaj za hudiča se je takrat zgodilo? Kdo nas je učil, da smo tako zlobni, grdi, hudobni, brezbrižni do živali, s katerimi smo bili prej prijatelji? To so nedolžna bitja, ki nam niso storila ničesar žalega. Prepričan sem, da se v tem trenutku lahko strinjamo vsaj o eni zadevi.
In sicer, da je sovraštvo v svoji najčistejši obliki priučeno vedenje. Rasizem, seksizem, sovraštvo do žensk, to je priučeno vedenje. 3, 4 ali 5 let starim otrokom je popolnoma vseeno, ko se igrajo zunaj na igrišču, kakšne barve je njihov prijatelj in kakšno njegovo versko ozadje. In zdaj smo prišli do bistva tega posnetka, do specizma. Specizem je neetično stališče, da ima človeška vrsta vso pravico, da izkorišča, zasužnjuje in ubija druge vrste. Zdaj zato, ker smo prepričani, da je naša vrsta nekaj posebnega in smo superiorni ostalim vrstam. In da smo pomembni samo mi in nič drugega. Popravite me, če se motim, ampak tako mišljenje, tak miselni proces je osnova za vsako vrsto diskriminacije. Ena skupina trdi in je prepričana, da je bolj posebna kot vsi drugi. Zato jih izkorišča, zatira in jemlja pravico do svobode. Ampak pomembno je, da razumete nekaj bistvenega o diskriminaciji. Nikoli ni sprejemljivo izbirati, katerim oblikom diskriminacije nasprotovati. Recimo, rasizem je zlo, specizem pa je sprejemljivo. Diskriminacija je zla v samem svojem bistvu ali pa ni. Ne more biti oboje. To ne deluje na tak način. Za konec pa vas prosim, da uporabite malo empatije. In ko rečem empatije, to pomeni, da se vživite v vlogo živali in pogledate na ta problem z vidika živali, z vidika žrtev. Ko se soočate s katerokoli obliko nepravičnosti, pa naj gre za ljudi ali živali, se prosim, ne pozabite vživeti v vlogo žrtve. Ker če vi niste žrtev, je zelo enostavno najti razloge in izgovore za krutost, neenakost, nepravičnost, suženstvo, celo umor. Ampak ko ste žrtve vi sami, so stvari iz tega zornega kota popolnoma drugačne. Uživite se v živali.